Meni nogomet, bi rekel, že kot otroku pomenil veliko, kar se spomnim, so hodil na tekme in jaz sem pač dobil z očetovo družbo pa z njegovim zanimanjem to zanimanje tudi vase. Točka, na kateri se je v Domžalah vse začelo, je, kot je videti danes, trenutek, ko so v Domžale pripeljali železnico. S tem se je pripeljala v Domžale prihodnost, so prišle tovarne, so prišli ljudje, hkrati, takrat še tega ni noben vedel, je pa prišla v Domžale tudi ambicija, da bi iz Domžal nekaj zgradili. Ko je bil ustanovljen 7. novembra 1920 nogometni klub Disk, se je v bistvu zgodovina nogometa začenjala. Poimenovali so Domžalski internacionalni sportski klub zato, ker je bilo v klubu več narodnosti, več internacionalnosti je bilo. Na sliki tega vodstva, tega odbora, so sami domžalski veljaki z nekdanjim županom Vrečarjem v sredi. To je bilo obdobje od leta 1931 do 1937. Takrat sta se obe moštvi Domžal Disk in pa Domžale ločili. V Disku so ostali igralci, ki so bili bolj na desni, to se pravi klerikalci, v SK Domžale so bili pa bolj svobodomiselni in so ustanovili svoje moštvo, to je bilo pa SK Domžale. Medtem je Disk imel svoje igrišče ob železnici, nasproti zdajšnje proge železniške postaje, drugo igrišče je bilo pa igrišče SK Domžal, je pa pred Kebrovo gostilno. In leta 1937-1938 sta se obe moštvi spet združili in se je zgodilo, da je bilo to skupno moštvo prvak svoje lige, da so se uvrstili eno ligo višje kot rezultat poenotenja vnovičnega združenja obeh ekip, ampak šla je vojna. Kot se je dogajalo v kulturnem življenju, je bil kulturni molk, da je bil pa športni molk. Ni bilo ne obstoja, ni bilo ne iger, ni bilo nič. Vse je ugasnilo, do leta 1946, 1945 je bila sezona itak izgubljena. Je pa zanimivo to, da so leta 1945 partizani privlekli na to igrišče v uniformah neka mehanizacijo, neke topove in otroci so bili veseli, so skakali in to vozilo so postavili v gol in s to fotografijo se je začelo povojno obdobje. Leta 1947 so potekala intenzivna dela, po načrtih Stanka Blodka so začeli graditi to igrišče in sicer tako, da so iz tovarne Količevo pripeljali več tisoč ton teh ugaskov, teh lešah se je včasih reklo, da so nekako to igrišče uredili, pripeljali in da so potem, da je bilo to delo nemških ujetnikov. Zagotovili so jim samokolnice, krampe in lopate. Oče mi je pripovedoval, da so jim s težavo zagotovili eno cigareto vsakemu na dan, da so nekako to igrišče uredili. Jaz se spominjam časov, ko je inženir Stanko Blodek hodil v Domžale. Moj oče je hodil v Ljubljano Pon in ga je pripeljal k nam domov. In mama je pripravila kosilo in je kosil pri nas. In takrat se spomnim tega zanimivega človeka s kapo, s takim šiltom, z debelimi očali. In tudi takrat, pred letu 50, ko so gradili bazen, je bil Stanko Blodek reden gost v Domžalah in ta bazen je tudi njegovo delo. Jaz sem začel igrati v Domžale leta 1964 in sem igral do leta 1968. Bilo je pa izrazito amatersko. Tudi treningi so bili takšni, da nismo ničesar resnega počeli. Prišli smo 3/4 ure, 1 uro smo tam brcali, med sabo smo se organizirali na 2 ekipi in smo brcali in ko je bilo konec tiste urce ali kolikor, pa smo šli domov.
Domžalska barva je bila modra in bela. In takšna je bila tudi značka in takšna je bila zastava. To je dolgo časa, dokler se nismo v Domžalah dokopali do občinske usmeritve, da je domžalska barva peščeno rumena, ker so tudi kite pri slamnikarstvu rumene in nekako in tudi ta občinska zastava je v rumenkasto peščeni barvi in od takrat je domžalske barve so rumene. Jaz sem predvsem Domžalčan oziroma Domžalec, kot se je nekoč reklo našim ljudem. Oba moja starša sta iz tega kraja in moje korenine segajo 300 let prav v te Domžale. Zato bi jaz na tem mestu izrazil samo veliko veselje, da mi je omogočeno biti del tega kluba, kar mi je v veliko veselje in tudi v ponos.